Na skoraj 500 hektarov velikem posestvu na pragu Alp imata svoj dom bogata naravna in kulturna dediščina. Občudujete ju lahko v tisočerih rastlinskih in živalskih vrstah, v najrazličnejših življenjskih okoljih. Unikatno poslikanih čebelnjakih, kozovcih toplarjih, nekdanji grajski pristavi in oranžeriji, zbirki kipov in plastik na prostem. Vse to in še mnogo več ponuja posestvo Brdo pri Kranju. Tam se je mudila tudi Mina Pal, seveda pa punca ni bila sama. Izbrala je dobro družbo, družbo veselih svatov. Tako, dragi gledalke in gledalci, ljubitelji Golice, sedaj se ponovno odpravljamo nazaj v čas z Mino Pal. In seveda tudi tokrat gostimo nekoga in nihče drug ni danes z nami kot pa sam Blaž Šenk, in sicer iz ansambla. Nihče drug. Veseli svatje? Seveda. Tako, Blaž, seveda, sprve te moram vprašati, kako se počutiš tukaj na tem prekrasnem, prekrasni naravi? Narava je res neokrnjena, sonce se je, vreme je vrhunsko in tale voda na je lih prijetno hladi, tako da za poročice. Smo zbrali pravi kraj, ne da? Ja, Mina in Blaž sta izbrala pravi kraj. Brdo pri Kranju je odlična lokacija, kjer človek najde sprostitev, sploh v teh poletnih dneh. Beseda je tekla tudi o prihajajoči plošči, ki na prodajne police prihaja 1. avgusta. Ja, no, mi smo poskrbeli, tako kot Veseli svatje zmer znamo oziroma upamo, da nam gre to dobro, da poskrbimo za nekaj priredb, poskrbimo za skladbe, ki so v našem stilu. Kar se tiče priredb, bo na CD plošči skladbica Pesek v oči, to je skladbica od Nuše Derende, ki je pela na Slovenski popevki, mislim, da leta 2002. Skratka, vse ostalo pa v našem stilu, bom rekel, da je zelo pestro. Vse, se marsikaj najde na plošči, zato bom jaz najrajši vidim, če prepustim lahko to gledalcem samim, da oni sami ocenijo. Jaz pa upam, da bojo veseli, da jim bo ustrezalo. Veseli svatje vedno poskrbijo za kakšen poseben video spot. Podrobnosti so zanimale tudi Mino. Zelo zanimivo pa je bilo tudi snemanje spota. Prav posebno lokacijo ste si izbrali. Kako to? Ja, zdaj, ne, verjetno je tako, da se mi Veseli svatje že od nekdaj želimo, da je vedno nekaj posebnega. Karkoli delamo, hočemo nekako narediti tako, da ni že videno ali karkoli drugače, pa zmes izberemo nekaj odbitega. Zato je bila zdaj tudi ideja taka, da smo videospot posneli v železarni, v Štorah, kjer je doma tudi naša pevka Anita. Skratka, med delavci, med pečmi noter, med kupom železa, v bistvu se niti nismo predstavljali, kaj se spuščamo, ampak jaz mislim, da je ratala ena fajn zgodbica. Bilo je zelo vroče, ampak smo se uspeli ohladiti. Skratka, ekipa Golice pa je poskrbila, da je spot kot celota izpadel. Upam, da lepo. Ste torej zadovoljni? Mi smo zelo zadovoljni, zdaj se pravim, največje potrdilo pa so gledalci, ki si ga zaželijo na Golici. Ok, sedaj sva tako svate obdelala, mene pa seveda zanima tudi sam Blaž Šenk. Kakšen pa si ti? Ja, jaz sem v prvi vrsti lep. Ne. Me veseli. Hecam se, to ne smem reči, pač to naj ocenijo drugi. Ja, jaz, kar se tiče ansambla, pravijo, da sem včasih malo tečen. Ampak to ni tečnoba, to je tista pač neka redoljubnost, ki jo jaz pač res hočem nekako držati v ansamblu, ker to je tisto, ki nas, bom rekel, drži v neki pravi smeri. Drugač privat Blaž je pa tako, včasih zelo sproščen, včasih zelo preveč, rad ima prijatelje, rad ima družbo, rad ima glasbo, tudi v drugih pomenih, se pravi, delam ozvočenja, ozvočujem druge glasbene skupine po Sloveniji, tudi v studiju se dostkrat kaj zadržujem in bom rekel, da mi to veliko pomeni, pa seveda narava, v kateri preživim, bom rekel, premalo časa, lahko bi ga več, v naravi pa se sproščamo na stojni način, kolo. Kolo je bilo recimo v zadnje dve leti veliko moje spremljevalno sredstvo, letos pa je malo premalo, ampak še pride čas za to.
Na uho pa mi je prišlo tudi Blaž, da pišeš članke. Ja, zdaj, mislim, da gledalci Golice dobro poznajo revijo Golica. In v reviji Golica je tudi moje delo. Pišemo članke, pišemo o ansamblih, pišemo o dogodkih, pišemo o novicah, ki se dogajajo v svetu narodno-zabavne glasbe. Zato sem pač glede na to, da sem dejansko veliko v teh vodah, zelo vesel, da lahko tudi na ta način sodelujem na glasbeni sceni. Mina in Blaž na Brdu nista bila sama. Pridružila se jim je tudi pevka Anita, ki priznava, da se v ansamblu že 8. leto odlično počuti. Kaj ne rečem, jaz se imam enkratno fajn, uživam, rada pojem valčke, polke. Se mi zdi, da sem se kar najedla v tem, no. Čeprav mi zadnje cajte tudi dišijo zimzelene melodije, šansoni. Razmišljam v to smer, da bi mogoče tudi kaj še tam nagradila, ne samo tudi, bom rekla, Oberkleiner vrsti. No. Tudi svatje bodo poleti za kakšen dan ali dva skočili do morja. Anita je bila precej skrivnostna. Nimam še v planu točno datuma, kdaj. Kam še ne vem, s kom še ne vem. Ampak, s kom 100% veš? Ne vem še. Ampak definitivno šla pa bom, pa tudi če bom šla sama. Tako da, drage gledalke in gledalci, sedaj upam, da ste dobili kakšno idejo, kdo vse lahko gre z našo Anito na morje. Cool! Povabiš koga posebej? Ne, se bom pustila presenetiti, mogoče pa mene kdo povabi. Ok, moj mail je minaafnagolica.si, tako da lahko se javite, če želite Anito peljati na morja, prav? Če dobiš kakšnega kandidata, ti ga pošlemo, prav? Ampak bova tudi tebe povabila zraven, prav? Bom dvakrat premislila, mogoče pa res. Če se bo res zgodila kakšna poletna romanca, vas bomo seveda takoj obvestili. Svate pa čaka delovno poletje in še bolj pestra jesen s promoviranjem vročega albuma, ki se ga gledalci in poslušalci gotovo že zelo veselite.